Organizatorji festivala, Mladinski kulturni klub Bele krajine, Mladinski center Bit in klub belokranjskih študentov obljubljajo nepozabno doživetje v črnomalskem starem mestnem jedru. Tudi letos bo program dober za vse, tako smo se potrudili. Program bo kvaliteten, obiskali nas bojo Edo Majka, Hladno pivo, Gav Džurin, Vladko Štampar in mnogi drugi. Pestro dogajanje se bo začelo v soboto z urbano kulinariko, ko bodo mestno jedro spremenili v pravo kulinarično doživetje. Pričakujemo tudi cirkusante, akrobate, zvečer pa koncert skupin Las Cuerdas in Mašarik. V nedeljo nadaljujemo s tenis turnirjem na griščih v Loki. V ponedeljek pričakujemo Vladka Štamparja, hrvaškega stand-up komika. Čez teden se bodo še zvrstili literarni večer Sašo Pavček, pa predstavi Ena za otroke in gledališka za odrasle. V četrtek nas bo obiskal Gav Džurin, na dogodku pa bo vino stregla vinska klet Šuklje. V petek je namenjen repu, se pravi, obiskal nas bo Edo Majka, Vas in Mligo in Get. Soboto pa zaključimo s hladnim pivom in lumberjackom. Prizorišče letošnjih dogodkov, na katerih bodo obiskovalci morali izpolnjevati katerega izmed PCT pogojev, bo Trg svobode v starem mestnem jedru. Predvsem si želimo neko kulturno dogajanje dati v to obrobno okolje, se pravi, da se ne dogaja vse samo v Ljubljani. S tem dokažemo torej, da je tudi Črnomelj lahko neko središče kulturnega dogajanja in dobre glasbe. Kar se bo s programom, kot so ga letos zastavili, zagotovo uresničilo.